11. generacija okoljevarstvenih tehnikov na šolskem centru Velenje. Ohranjamo tradicijo in smo tudi mi, kot vse generacije pred nami, posadili svoje drevo v okoljevarstvenem gaju ob Velenjskem jezeru. Pri pouku splošnih in strokovnih modulov smo raziskovali različne vidike Lipovca in odkrili smo veliko zanimivega. Nekaj utrinkov boste videli v nadaljevanju. Je do 40 metrov visoko listopadno drevo, ki najraje raste na globokih, svežih, rahlih in bogatih tleh. Takšne razmere najde v večjem delu Evrope, zato Lipovec uspeva od Sredozemlja do Južne Skandinavije, to je tudi na območjih Kavkaza in Severnega Irana ter Zahodne Sibirije. V Sloveniji je Lipovec samo nikel in ga najdemo tudi v nižinah kot tudi gorskem svetu. Najznamenitejši Lipovec pri nas je Najevska lipa, ki se nahaja na Ludranskem vrhu pri Črni na Koroškem. Je drevo z največjim obsegom debla na Slovenskem, njegov obseg znaša skoraj 11 metrov. Je 24 metrov visoko in 700 let staro drevo. Pri matematiki smo se odločili, da bomo izmerili velikost Lipovca. To bomo naredili s pomočjo podobnih trikotnikov. Trikotnika A, B, C in D, B, E, sta si podobno. Pa pogledamo, kako smo to naredili. Izračunali smo, da je drevo visoko 16,7 metrov. Lipa je samostalen ženskega spola, ki ga sklanjamo lipa, lipe, lipi, lipo, o lipi in z lipom. Je pa primer prve ženske sklanjatve. Lipovec je moški spol, sklanjamo ga lipovec, lipovca, lipovcu, lipovca, o lipovcu. In z lipovcem je prva moška sklanjatev. Posebnosti pri sklanjanju je, da od rodilnika naprej odpali ta E, pri porodniku pa se beseda podaljša z M na mesto z M. Pri slovenščini smo raziskali, kje se pri zemljepisnih lastnih imenih uporablja beseda lipa. Našli smo lipa pri kostanjevici in lipa pri zvečah. Zvor besed lipa je lipovec. Lipi se pa domače reče rabljoka. Ime izvira iz časov feudalizma, ko so ljudi, ki so bili obsojeni, obešali na lipe. V etimološkem slovarju smo preverili, da tako beseda lipa kot lipovec izvirata iz 16. stoletja in sta domačega izvora. Lipa se pojavi tudi v povesti o Martinu Krpanu, ki na Dunaju poseka cesaričino lipo in iz nje naredi ki, ki premaga Turka Brdavsko. Sem lipovec stilija kot data. Sem veja in z ostalimi vejami tvorim veliko krošnjo. Krošnja zraste do 15 metrov. Na prostem se krošnje razraste več kot v gozdu, saj ima več prostora. Krošnje nudi dobro senco in zavetje ptičem. Sem cvet in cvetim od junija do julija, približno 2 tedna za lipo. V sosvetju imam 3 do 10 listov. Sem rumene barve in imam sladek vonj. Vsebujem fenolne kisline, čreslovine in malo eteričnega olja, ki ima pomirjujoč učinek. Uporaben sem pri prehladnih obolenjih, kot pomirjevalo in proti krčem. Sem plod, sem večsemenski orešček s premerom 5 mm, sem malce puhast in brez vzdolžnih reber. Sem list, sem eden najpomembnejših rastlinskih organov, na vrhu sem koničasto pristrižen, spodaj imam pa pecelj dolg 5 cm ter vlakov, moji listi so jače, sta srčasti. Drevo, ki ga bomo posadili, se imenuje lipovec, zato smo se pri varstvu okolja 3 naučili nekaj o zgradbi tal, ki je potrebna za rast lipovca. Je iz apnenca, to pa je sedimentna kamnina, lahko vidimo tukaj, ki jo gradi mineral kalcit. V razpokah apnenca lahko vidimo kalcitne kristale. To drevo pa ne mara kislih tal, a vseeno uspeva tudi v slabih razmerah.
A znate kje za spraševanje pri zgodovini? A sprašuje? Ja, o zgodovini Lipovca. O, jaz sem pa prejšnji teden manjko, pa nima pojma ne o zgodovini, pa ne o Lipovcu. Sedela k mi na hitro razložimo. Lipovca so uporabljali že v kameni dobi. Iz njega so pletli vrvi, košare, pečevlje. A ja? Ja, in za Slovence ima tudi simboličen pomen. Saj so pod Lipo se zbirali in urejali družbene in politične zadeve. Pod njo so pa tudi prirejali zabave, plese in veselice. To je pa res zanimivo. Pa še to moraš vedeti, da so Lipo so že sadili v času turških upadov. Tam, kjer so bili Turki premagani, so posadili drevo. A imamo kako tek staro tudi pri nas? Najstarejša lipa na Slovenskem je Najevska lipa, a v bistvu gre za Lipovca. Drevo je staro več kot 700 let. Wow, to je pa res velik. Ja, in če si bo še zapomnil, da so Lipo posadili pred parlamentom, ko so razglasili za dan neodvisnosti 1991, si pa zmagal. Jo, upam, da se zmažem s kako dvojko. Glavni namen tega dogodka je povezovanje dijakov, učiteljev, staršev in širjenje okoljevarstvenega duha, se pravi, kako z dejanji krepiti čut za naravo in človeka.